Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes je video namenjen pozitivni energiji. Dobila sem sporočilo od gospe, ki pravi, da po dolgotrajni bolezni mame, ki je zdaj na drugi strani mavrice, se nekako ne najde. Beseda, ki mi nekako zavibrirala je, zgubila sem kompas. Ne razmišljam, kaj naj napišem, kaj naj rečem, kako. In mi pade na pamet. Ne, ne bolj enostavno bo, če gremo po sporočilih, prehodu na vodobo, po teh ošotovih kartah, se pravi, današnja sporočila so namenjena za vse tiste, ki se mogoče malo iščete v življenju, ki ste zgubili kompas, pa sem razmišljala, kaj je tista, katera čakra je tako porušena, in vedno je povezano s korensko čakro. Ker korenska čakra je tista, kjer je ta posoda energije in če imamo to posodo energije polno in če gre ta energija po hrbtenici navzgor, imamo jasne misli, odločne korake, gremo naprej. In ko se pa nalukna ta prva čakra, se pravi ta posoda energije, enostavno nimamo energije za premike, smo zmedeni, če hote v službo, tako zmedeni nekaj drsate po nekem ekranu, se delate, da delate in ste kronično utrujeni, predvsem pa nimate zaleta, nimate življenjske energije in nekako preživite. No in cilj življenja ni, da preživimo, ampak cilj življenja je, da naredimo korake, da napredujemo, da lahko sami sebi rečemo, bravo, dobro mi gre. No, pejmo na pozitivna sporočila, pa vam pa povem nekaj neverjetnih, kako delujejo energije. Jaz sem tako hvaležna, tako navdušena na tem, ker energije vedno delujejo točno tam, kjer morajo delovati, oziroma, ko si naravnan na tisto energijo, se dogajajo stvari na klik. No, zdaj vam pa pejmo na sporočila. Za vse tiste svetle duše, ki ste mogoče mečkem zgubile kompas, kaj je ta trenutek pomembno, ki je vaša pot, kaj je treba narediti, pejmo na pozitivna sporočila prehodu na vodobo. Da vidimo, tri naključna sporočila karte prehodu na vodobo. Prva je, da dovolite slišati angelsko vodstvo. Dovolite, da vas vodijo nebesne sile in bodite v sebi mirni. Dovolite, zaupate notranji intuiciji, ki vas vodi. In vam preberem naprej. Rešitev je blizu, je tukaj. Umirjena sem, da lahko jasno slišim sporočila, ki jih angeli šepetajo. Misli, ki se mi porajajo, so angelska sporočila. To je jasen klic, kaj moram narediti. Angeli me vodijo k pravim ljudem, angeli mi pošiljajo prave ljudi. Čas je za premik naprej, podpira me cela angelska vojska, mene ljubi vse stvarstvo. No in vam povem o teh premikih. Tudi jaz sem v nekih premikih, zdaj ta trenutek. In razmišljam zadnjič o enem gospodu, s katerim se pač leta poznava in sem pozabila, kako se sploh, ki sva se spoznala, ampak vem, da me je klical, da ima idejo, da bi mogoče enkrat v bodočnosti delali skupaj delavnice, ker imajo doma posestvo sivke in to v bistvu gre res ta kombinacija pozitivnega mišljenja, pa sivka, pa narava, pač to je dopolnitev tega, kar tako jaz delam. In potem razmišljam, glih nekaj sem iskala za posel in mi pade na pamet, da tega gospoda pokličem. In začnem brskati v telefonu in iščem in moje kombinacije v telefonu so res zanimive, ker včasih dam, ne vem, tako ime, gospa noseča, ne vem, ker tako, da znam povezati, v glavnem. In sem bila prepričana, da sem tega gospoda shranila noter v telefon in nekaj podobnega mi tam pade ven, ko sem iskala, pokličem ste s tem človekom, na druge strani nisva nikakor ujela, pač nikakor nisva prišla skupaj. V soboto menjam gume in sem zamujala, točno. Ok, moja konstantna hiba, da vedno zamudim tiste 3 minute ali pa 5, v glavnem. In zamujam tistih 5 minut,
pridem pred servis in točno pred servis in nekdo stopi ven in se mi nasmehne in rečem sama pri sem, kako simpatičen gospod. Parkiram in ta simpatični gospod stoji in reče, Minka, Minka Gantar, ja, in reče svoje ime. In rečem, wow, jaz sem te klicala 3 dni nazaj. In zdaj te najdem tukaj. In na koncu se je izkazalo, da sploh nimam njegove številke. In potem, ko govoril, je rekel, a se ti spomniš, kdaj prvo naše srečanje? Se reka, nimam pojma. Je rekel, ti si imela 2 ali 3 majhne otroke in ste bili v Bohinju in si spraševala, kako se pride na eno plažo. Je rekel, se spomniš tega? Se reka, ne. Rekel, no, jaz spomnim tega. Računajte, kdaj sem imela mečkane otroke. To je bilo 15 let nazaj, recimo. 15 let nazaj smo se srečali v Bohinju, ostalo nekako neki navezi in zdaj sva dejansko prišla do točke, ko je pa čas, da se poveževa in da tiste delavnice končno speljemo naprej in da tisto, kar on dela, naredimo naprej. V glavnem, wow, ni neverjetno. Naprej. Naslednjo naključje je. Recimo, telepatsko razmišljanje. Vse to deluje. Danes greva sta malo hčerko v trgovino in jaz po poti razmišljam. Nisem iskala telefona, ampak samo razmišljam. Ta srednja hčerka, Pija, je bila doma in je pomivala in jaz razmišljam tako. Pija, skuhaj kavo. In potem že na glas rečem, Pija, skuhaj kavo. In potem midva se hecava sta malo hčerka v tem, kako naj skuha kavo. Ko prideva domov, je dejansko kuhala kavo. Telepatija deluje. Naslednja stvar. En drug gospod, ki sva leta nazaj sodelovala in sem zdaj rabila neke rešitve in nekakor nisem najdla in mi pada na pamet, da njega pokličem, ga kličem in pravi, naš verjev, 3 dni nazaj sem razmišljal, kako gre te pa tvoj posel, pa spet knjiga si napisala, ne moreš verjeti, rekel, vedel sem, da se bova slišala, ampak da bo to tako hitro, si nisem mislil. Zato verjemite, angeli nam šepetajo, intuicija, naša višja duša, vse je usmerjeno v tem, da nam odprejo poti naprej. No, naslednja karta je pa prišla, dovoljujem si čutiti svoja resnična čustva, moja duša se čisti. In vsi tisti, ki ste izgubili kompas, ki ste izgubili to zmožnost telepatije, povezovanja, ko ti enostavno nič ne gre, kje so tvoja čustva? Kaj čutiš? Ja, če je mama umrla, verjetno žalost, izgubljenost, mogoče čisti siroto, mogoče si bila v enem življenju sirota in zdaj ne moreš preko tega iti, ker si na nek način spet sirota. In vse to, kar vam zdaj le govorim, vam povem, jaz bom to učila v moji šoli, bom kmalo objavila, ampak vam povem, točno vem, da ljudje, ki bojo šli skozi to šolo, se jim bo dogajalo tako, bo pomislil, se mu bojo odprle vrata, enostavno se bo zgodilo tako kot men ta gospod na vratih servisa. Na ključ je. Naslednja stvar pa, dovoljujem si žareti od sreče, ker povezana sem z božanskim. In kaj se zgodi? Ta energija, ki ne steče po hrbtenici navzgor, ker ne čutimo svoja čustva, ker ne čutimo ali pa ne želimo čutiti žalosti, bolečine, izgubljenosti in potlačimo, se zgodi, da enostavno ne moramo vzpostaviti teh anten, ki lovijo signale. No? Zdaj vam pa povem naprej. Včeraj smo gledali film, pojma nimam, Valovi v duši, nekaj tanga, v glavnem resnična zgodba od ene punce, ki je morski pes odgriznul levo roko. In v glavnem, in ona, zdaj zakaj sem vam to govorila? Kompas v duši. Tista stvar, kar je bilo iz tega filma pomembna, ne? Je to, da nikdar ne zgubiš vero. Ko se ti zgodijo najbolj težke stvari, najbolj zakomplicirane stvari, tam je blagoslov. Potem naprej, danes pa poslušam
pač ko se vozim, poslušam oprah ali pa nekoga poslušam. In pravi, moj blagoslov je bil, da sem točno vedela, ko sem začela delati na televiziji, česa ne želim delati, v čem nisem dobra, da sem iz tega izluščila, v čem sem dobra. In sem pa jaz razmišljala, vidiš, tudi jaz sem rabila točno to izkušnjo, da sem videla, kaj meni ni všeč, ker bil ta moj notranji kompas, ki mi je pokazal, to ni zate, da sem pustila potem varno službo in rekla, ok, dovoljujem, da me odnese tja, kjer se bom jaz kot duša najboljši izrazila. To gre tako. In zdaj, če se vrnem na ta film včeraj, ta punca je s potom tega, da je brez ene roke potem surfala, navdihovala mnoge ljudi, ki so se jim nekaj groznega zgodilo in da so najdali smisel v življenju in da so naredili korake naprej in da enostavno začnejo iti proti temu, kar je njihovo ta večji namen. Jaz sem res prepričana. Večji namen je vedno, da iz svoje bolečine potegneš nauk in s to tvojo šolo, iz tega, kar ti potegneš tisto svoj nauk, s tem lahko nekomu podaš roko. In zdaj, glede na to, da smo še vedno v materialnem svetu, nič ni narobe, če za to uslugo, ko nekomu podate roko, zaračunate. Oziroma, da se energije uskladijo, je dejansko pravilno, da zaračunate. Ker samo na ta način pride do tega ravnovesja energij in ko pa si upaš postaviti neko normalno, sprejemljivo ceno in ko si prepričan, da s tem, kar delaš, pomagaš ljudem in da jim podajaš roko, verjemite mi, da se energije uskladijo. No in zdaj vam bom prebrala še to sporočilo, kronska čakra 65. Dovoljujem, da nove ideje prihajajo v mojo zavest. Ko počistim vse zamere in vso bolečino iz svojega duha, se mi odpira kanal, preko katerega sem ves čas v stiku z resnico. Stvarstvo pozna vse odgovore. In ja, res taka sporočila, ki ste jih rabili slišati. A gremo še na oštove karte, da vidimo za vse tiste duše, ki se mečken lovijo, ki so zgubile notranji kompas, kam jih vodi njihova duša, ko ne slišijo sporočil, kaj je potrebno narediti. Zdaj bom pa vzela samo dve karti, kaj je treba narediti. Prva stvar je sestavljanka. Čas je, da začnete zaključevati tisto, kar je za zaključiti. Zaključujete delčke sestavljanke, jaz verjamem, da smo res v obdobju nekega zaključevanja. In naslednja stvar, vaša zavest se širi na višje nivoje. Zavest, jaz ko sem v eni meditaciji spremljala, koliko velika je duša, ta zavest. Zavest je tako velika, kot je galaksija, je neskončna. Zavest je, mi smo tako močno omejeni s tem telesom, ki je tukaj, tako kot je, in če imamo še bolezni, še obteženo. Ampak hkrati pa ta zavest, ta esenca Božjega v nas, je tako velečasna, tako velika, tako neskončna, da se niti ne moramo zamišljati, kako neskončna je. Tako da dovolite, da se skozi vas izraži vaša duša, dovolite, da se počistijo težke zadeve. In vem, da boli. Vem, da boli takrat, ko človek čisti, ko se mu trga srce, ko ječi v bolečini, ampak verjamem pa, da je to edina pot, da greš naprej. Res sem prepričana o to in verjamem, da vsak, ki zdaj le mogoče zgubil kompas, ga življenje oči samo postav se v svoje ravnovesje, umir se toliko, da lahko sploh slišiš ta glas v tebi, ta mečkan kompas, ki je na začetku, ki te vseeno smerja in ki ni umrl. Verjemite mi, ni umrl. Samo mečkan je zarjavel. In to ne pomeni, da ga nimate, samo zarjavel je. In ga lahko ščiste, tako da boste videli,
Sem imate vso moč, tukaj je vse stvarstvo, ki vam pomaga pri tem, naredite korake naprej. Tako da uživajte, želim vam vse dobro in predvsem dovoljujte, da vas vodijo nebesne sile, kar pogledajte, ko vi dovolite, na en način, ko se predate, to je tako, kot bi veslal proti toku, ko se predate, vas bo tok sam odbrnil v krog in vas bo odnesel tja, kamor teče. In ko vi upate dvigant vesle in reči, stvarstvo pokaži mi, se lahko pokaže mnogo več, kar ste se vi sploh znali predstavljati. In sem prepričana, da bo prišel trenutek, ko vam bom lahko govorila o tem, kaj pripravljam, ampak vam povem, jaz sem toliko hvaležna, ko se zaprejo neka vrata, se nekje druge odprejo, še večja, še bolj mogočna, še bolj svetla, še bolj se teče. Ko dovolite kakšno stvar, da spustite. Bo prišel čas, da vam povem vse, super se dogaja in verjemite mi, tudi vam se bo, stvarstvo vam nam želi pomagati, samo včasih moramo kakšno stvar spustiti, katero tako močno držimo. Tako da uživajte vse dobro in naj vam pri tem, kar delate, pomaga Božji blagoslov.